7.000 in več jih je danes z vseh koncev države in tudi zamejstva prišlo v Izolo, da bi počastili spomin na čas, ko sta enotnost in zagnanost za uresničitev istega cilja bili vrednoti. Spomin na čas, ko so pogumne odločitve pripeljale do vrnitve Primorske matični domovini, je poudaril slavnostni govornik. 16. septembra 1943. leta je vrhovni plenum Narodno-osvobodilne borbe OF sprejel zgodovinski proglas o priključitvi Primorske. S tem je bil dosežen zgodovinski 100-letni cilj. In Slovenija si je s tem pridobila tudi okno v svet, je še dodal. Priložnost, ki smo jo delno izkoristili, a izzivov je pred nami še veliko. Med udeleženci je bilo danes čutiti pripadnost. Mnogi so obudili osebne, družinske spomine. Mi smo z Avstrije prišli včeraj in to so pač taki spomini, da smo jih dolžni, da jim svojcem držimo spomina. Ne? Ker s tem ohranjamo narodno zavest in s tem pokažemo, da nam ni vseeno. Ker če pokažemo enkrat, da nam je vseeno, potem je za manj vsega. Potem smo hlapci, pol nas vsak lahko z nami manipulira. Ja, da damo tudi na takšne rode za nami, torej na naše otroke in da gre to naprej, da ve, kako pomemben je bil ta dan, ne, za vse. Zdaj čist nekaj na nov, zgodovino piše, ne vem, ampak tudi tole se ne sme pozabiti. Več kot 400 nastopajočih je spomin na dogajanje pred 7 desetletji povezalo v bogat venček pesmi, plesa, poezije. Najbolj sem vesel tega, ker Primorci zelo z velikim veseljem sprejemajo ta praznik, to dokazuje tudi danes odziv. Letošnje dogajanje o prazniku vrnitve Primorske pa se še ni zaključilo. Dan bo ob številnih dogodkih, ki potekajo po vsem mestu, zaokrožil veliki koncert z več kot 30 nastopajočimi.